Na glavke cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni iz studija televizije Exodus. Smo v mesecu svetega rožnega venca v oktobru, obenem pa v Rimu poteka izredno zasedanje škofovske sinode, ki je posvečeno vprašanju Amazonije. V ta namen, da bi nekoliko predstavili to zasedanje in vsa vprašanja, ki jih samo zasedanje, pa tudi teme, ki so tam v spredju povzročajo in odpirajo, bolje pojasnili, smo v goste povabili izrednega poznavalca te problematike in tudi človeka, ki zelo pozorno spremlja dogajanje na področju sodobne katoliške teologije in ga seveda kot takega poznate tudi naši gledalci. Dobrodošli dr. Ivo Krže. Hvala lepa. V naši oddaji. Mislim, da sva nazadnje v tem studiju govorila ob prejšnjem zasedanju škofovske sinode, iz katerega se je potem izcimila apostolska spodbuda Amoris Laetitia. Danes pa bi se torej pogovarjala o aktualnem izrednem zasedanju škofovske sinode. Zakaj mislite, dr. Krže, da je ravno sedaj Amazonija tako žgoča tema, da zahteva izredno zasedanje škofovske sinode in kaj sploh je cilj tega zasedanja? Ja, to se v bistvu vsi komentatorji, ki so kritični do tega zasedanja, pravzaprav sprašujejo, ne, zakaj je zdaj kar naenkrat območje amazonskega pragozda tako pomembno za vesoljno cerkev, da se sklicuje izredna sinoda na to temo. Nekega jasnega odgovora na to ni, oziroma so različni odgovori pravzaprav. Ne? Zdaj, seveda, zagovorniki te sinode nekako prikazujejo amazonski pragost kot neko izredno območje, ne? Zlasti v tem ekološkem smislu, ne? Ker tle moramo razumeti, jaz bi mogoče omenil še naslov amazonske sinode, ker mislim, da je tako poveden, da razumemo zdaj, kaj je pravzaprav s to sinodo mišljeno. Ne? Naslov je Amazonija, nove poti za cerkev in za celostno ekologijo. Ne? Torej imamo tu mi opravka z enim že na ravni naslova, z eno zelo nenavadno, neobičajno sinodo. Ne? Jaz ne vem, če je kakšna sinoda imela vsebovala take izraze, ki tako malo spominjajo na pravzaprav tisto terminologijo, ki smo v cerkvi vajeni, ne? Kot je zlasti celostna ekologija. Torej tu zagotovo smo pri eni, torej pri sinodi, ki se navdihuje pri idejah, ki jih je papež Frančišek že izrazil v okrožnici Laudato Si, ki zelo izpostavlja ravno te ekološke teme, torej globalno segrevanje in tako naprej. In iz te miselne smeri prihaja, se mi zdi, tudi bi rekel, ta utemeljitev, zakaj ravno Amazonija, ne? Torej, ker je tako nekako po eni strani ekološko pomembna pljuča našega planeta, pa tako naprej se govori, ne? Po drugi strani seveda tudi ogrožena od raznih nekih kvarnih vplivov, raznih mednarodnih podjetij, ki tam pač to območje tako drugače baje izkoriščajo. Po drugi strani pa bi se reklo, da so to teme, ne, in tako gledajo kritiki, ki bi rekli, s cerkvijo imajo le zelo posreden stik, ne, torej ekološko, gospodarske teme, tako da se res zastavlja to vprašanje. Občutek pri kritikih sinode je seveda v tem, je ta, da pravzaprav je Amazonija v veliki meri, sploh če gledamo besedilo delovnega gradiva, ki je osnova dela, ki bo osnova dela na tej sinodi, torej da Amazonija je tu pravzaprav na nek način talec, ne, neke bolj kot teologije, skoraj da ideologije, pravzaprav te ideologije, ki jo srečujemo v javnem prostoru že kar nekaj desetletij, lahko bi rekli globalizem, nek radikalni ekologizem, pa razne oblike nekih levičarskih ideologij, ki skratka bi rekli, ki skušajo doseči kaj, ne? Torej, ki skušajo pravzaprav iz te situacije v Amazoniji potegniti neke ugotovitve, neke zaključke, ki bi bili sicer izhodično prikazani
kot zadevajoči zgolj Amazonijo, torej zgolj neke lokalne težave tiste tamkajšnjega prebivalstva, o katerih lahko govorimo potem kasneje bolj natančno, ne? V resnici pa, da se želi preko teh potegniti neke posledice, ki bi imele vpliv na celotno cerkev in bi celotno cerkev bistveno spremenile. Ne? Gre za vprašanje celibata, ki se ga bomo še dotaknili in še celo vrsto drugih stvari. No, če se zdaj še malo povrnem k temu, kar ste povedali, kaj je potem glavni motiv? Ali se to je tudi nekaj, o čemer se sprašujemo pravzaprav od začetka Frančiškovega pontifikata? Ali hoče katoliška cerkev oziroma njen vrh na vsak način se prikazati kot nekdo, ki je v koraku s trendi v sodobni družbi, pri čemer pa seveda gre predvsem za trende v Zahodnji Evropi in Severni Ameriki, ali pa dejansko znotraj cerkve obstaja neki tok, ki si želi te korenite spremembe, o katerih bomo seveda še kasneje govorili. Torej, ali gre predvsem za neko prilagajanje svetu ali pa dejansko za razvoj sodobne teologije? Jaz mislim, da gre za oboje. Ne? Jaz mislim, da gre za oboje v tem smislu, da temu, čemu rečemo sodobna teologija, torej teologija, kakršna, kako bi rekli, ki ravno temelji pravzaprav na konceptu dialoga s svetom, ne? Implicira, torej po svoji nujnosti, ne, ima za svojo posledico, da se je treba svetu priliči. Torej, da je vloga cerkve ne v tem, da svetu oznanja resnico, ki jo prejema od zgoraj, torej, da je cerkev skratka sicer v svetu, a ne od tega sveta, ne, v smislu, da prejema resnico od Jezusa, od Boga in jo potem podaja svetu. Ampak hočejo prikazati cerkev pravzaprav kot nekaj, kar na nek način se mora povsem zliti s svetom, ne, pravzaprav. In ja, mislim, tako da se mi zdi, da dejansko gre pravzaprav za oboje, ne, in neko teološko, torej neko težnjo znotraj nekih, bi rekli, skupin, zelo vplivnih, teoloških, pa potem tudi na ravni neke cerkvene hierarhije, torej skratka katoličanov, ki na ravni neke svoje lastne miselnosti pridejo do teh smernic. In te smernice so ravno potem zliti s svetom. Ok, tu se seveda spomnimo misli znamenitega italijanskega kardinala Martinija, nekdanjega milanskega nadškofa, ki je malo pred smrtjo izjavil, da cerkev hodi za svetom z 200-letnim zaostankom. Ne, in dejansko se ne moremo izogniti temu vtisu, da je bil v času pontifikata tudi svetega Janeza Pavla II. In seveda tudi Benedikta XVI. Je vedno bila vidna neka ta distanca med cerkvim in svetom. Ne, čeprav je bil zlasti sveti Janez Pavel II. Izredno priljubljen, izredno dobro je obvladal to komunikacijo s svetom, ampak ta neka razlika med cerkvim in svetom je bila vidna. Ne, pri Frančišku se je pa ta meja takoj zabrisala. In danes mislim, da je osrednje vprašanje, kaj je potem tistega, kar pravzaprav cerkev še ima povedati svetu lastnega. Ja se popolnoma strinjam s to ugotovitvijo. Ne, morda bi dodal k temu samo to. Ne, mislim, zanimivo je dejansko primerjati ta pontifikat s prejšnjima dvema pontifikatoma. Ne, zlasti morda s pontifikatom svetega Janeza Pavla II. Ne. Ker pri pontifikatu, torej, to so vse pontifikati, ki izhajajo iz koncilskega dogajanja, ne, iz dogajanja okrog drugega vatikanskega koncila, ki vemo, da je zlasti pri tem, bi rekli, liberalnem krilu znotraj cerkve, ki bi se rekel, da zdaj slavi zmago, ne, je vzbujal velikanske upe, ampak potem je prišel sveti Janez Pavel II., ki je, bi rekel, te upe na nek način zaustavil, zabrenzal, zamrznil, ne, kako da bi pokazal in ene določene meje, ne, se pravi, gre za ta, bi rekli, konzervativni tok znotraj koncilske teologije, ki se je še toliko bolj pokazal potem z prejšnjim papežem, ne, torej z Benediktom XVI. Papež Frančišek pa seveda tu
Torej, težko se je ogenj vtisnil, da preprosto povsem uresničuje sanje liberalne struje, ali v 90% recimo uresničuje sanje liberalne struje te koncilske teologije. Ne? Tako da, ja, to se mi zdi zelo zanimivo. Ja. No, pa če se zdaj vrneva k tej sinodi, pa če poskušava najprej pojasniti, komu je pravzaprav vsej v temelju namenjena, kakšne so te težave in kateri prostor je sploh vključen, kakšni ljudje, ker o tem seveda v Sloveniji zelo malo vemo, tega prostora ne poznamo. Kaj je torej tisto, kar naj bi sinoda nagovorila? Ja, torej tu gre za nekatere težave tamkajšnjega prebivalstva, tamkajšnjih domorodcev, ne, skratka teh raznih plemen, nekih indijosov, ki tam živijo. Ne. No, gre seveda za prostor večinoma Latinske Amerike, torej nekje od Gvajane pa seveda jedro je pa Brazilija, Brazilija ne. Torej tako. Ekvador, Peru deloma vključena. Okrog reke, kakšna reka, Amazonka. Ne, ja, seveda, ja. Amazonka. Ne. Skratka, torej, tu je zdaj nekaj, v bistvu gre za dve temeljni razsežnosti, dva temeljna problema, ki jih naslavlja ta dokument. Ena razsežnost je ta ekološka, bi jaz rekel tako, ne? Ekološki problem izkoriščanja amazonskega pragozda in to je en vidik. Drugi vidik pa je potem, so neke, kako ne bi rekli, neke pastoralne težave tankajšnjih staroselcev, ki zgleda, da jim primankuje lastnih duhovnikov. No, se to je pravzaprav problem skoraj vseh dežel, tako Latinske Amerike, kot Afrike, Azije, čeprav mi v Evropi zelo jamramo glede tega, ampak je dejansko ta težava tam večja. Ja. Tam je, očitno je zdaj to, bi rekel celotno, ta, mislim, skratka, to je vsekakor izpostavljeno v dokumentu. Ne? In tako potem nastane, ker zdaj seveda mi lahko sodiva na amazonski sinodi, sodeč torej po delovnem dokumentu, tako, ne? Ker seveda sinoda se bo začela torej v nedeljo tako, in bomo videli, kaj se bo na njej dogajalo. Mi zaenkrat lahko samo sodimo torej na osnovi tistega, kar je nekako napovedano, o čemer se bomo torej pogovarjali na osnovi delovnega dokumenta. In v tem delovnem dokumentu torej sta te dve razsežnosti. Ne? Torej ta ekološki vidik, ne? In se pravi, tu pravzaprav dokument zlasti, in to so tudi hkrati tudi tisti najbolj problematični deli dokumenta, prikazuje kot neko idealno držo do okolja, pravzaprav držo, ki jo imajo ravno tile staroselci, in ne samo držo do okolja, ampak to vključuje tudi pravzaprav njihove religiozne predstave. In tle je zdaj en glavnih, če grem morda na, kar direktno na problem dokumenta, ne, z tega vidika, je ravno v tem, ne, da prikazuje, ne, to, in to lahko tudi čisto točno povem, zabralce si lahko to tudi kontrolirajo, ne, skratka, to je v točki 19. točki dokumenta. V 19. točki dokumenta je torej predstavljen ta življenjski prostor, a, ne, in s tem tudi ta življenjska drža, bomo rekli, tamkajšnjih staroselcev do stvarstva in stvarnika, ne, pravzaprav kot izraz, oziroma kot natančno pravi, poseben vir Božjega razodetja. Kot poseben vir Božjega razodetja. Tu seveda nastane in tle, tu so, torej, so kardinali, ne, torej, ne samo, to niso samo laiki ali pa duhovniki ali pa škofi, ampak so kardinali, torej Walter Brandmüller, kardinal Gerhard Müller, kardinal Raymond Burke, so vsi izpostavili ravno to sintagmo kot eno največjih problemov tega delovnega dokumenta. Torej, kako je možno, neko naravno okolje, torej neko okolje, ki ni po sebi seveda nadnaravno, torej neko nek gost in njihove prebivalce in tako naprej, prikazati kot poseben vir Božjega razodetja. Pričemer bi jaz rad samo eno stvar pojasnil, ne, da je jasno. Seveda mi lahko
iz neke naravne ravni, ne mislim samo na naravo v smislu neke divjine, kakršno tam seveda srečujemo, ampak nasplošno naravna raven vključuje tudi to, kar človek naredi, ne? V tem smislu, torej to, kar ni nadnaravno, ne? Nadnaravno je Božje. Mi seveda iz naravne ravni lahko, torej naravna raven nam kaže na nadnaravno, nam kaže na Boga. Sveti Tomaž Akvinski iz narave, iz stvarstva, iz vesolja sklepa na Božji obstoj, ker kaže vse to, kar je svet okrog nas, na svoj vzrok, na svoj cilj. Problem pa je, ko mi to naravno raven razglasimo za vir Božjega razodetja. Razodetje je pa tehnični izraz v teologiji za nadnaravno samo razkritje Boga človeku. Nadnaravno. Ne? In torej, kako lahko mi zdaj neko naravno okolje razglasimo za nekaj nadnaravne. Torej, tle nastane en temeljni problem, torej, umankanje razlikovanja med naravnim in nadnaravnim. Zato ti kardinali uporabijo prav posebej glede te sintagme in podobnih, ki so raztresene po celotnem dokumentu, izraz, da ne gre tu samo za herezijo, ampak celo za apostazijo, za odpad. To ni moj izraz. To je izraz navedenih kardinalov, ne? Torej Brandmüllerja pa Burka. Ona dva uporabljata oba dva izraz, da gre za apostazijo. Se pravi, za, ne samo za neko, ker herezija je ena verska zmota od, bi rekel, znotraj zaklada vere, recimo nekdo ne verjame v en stavek, ki je dogmatsko zavezujoč. Apostazija pa pomeni, da ti podvomiš v en stavek, ki je temelj za celoten zaklad vere. Ne, in če mi, bi rekli, napačno razumemo pojem razodetja, ki je absolutno temelj seveda za celoten zaklad vere, jo imamo pravko za apostazijo. Evo, to je ta bi rekli, ekološki aspekt, ne, ki povleče, ki torej ta dokument, ta ekološki problem, ki je v Amazoniji lahko tudi realen, ne, ki ga potem ta dokument, bi rekli, teologizira na tak način, da pridemo evo, do tistega, kar ti kardinali označujejo kot celo apostatičen dokument. Na podoben način je problematična uporaba izraza učlovečenje, ne, inkarnacijo, tudi, ne, ki je pridržana nadnaravni ravni in se tu uporablja, bi rekli, vezano spet na pač te kulturo, tega ljudstva in tako naprej. Drugi vidik, ki sva prej govorila, torej je pa ta vezan na pomankanje duhovnikov, ne, tam pa gre dokument v smer, torej možnosti, da bi cerkev posvečevala v duhovnike poročene može, tako imenovani viri probati, oziroma celo ženske, ne. To je pa spet en problem za sebe, ampak da ne bom predolg. Ja, no in tu sva zdaj prišla še ene točke, ki je po mojem mnenju tudi zelo zanimiva, pa verjetno pomembna. Namreč, zdi se tu neka dvojnost. Ne? Po eni strani govori se o Amazoniji, po drugi strani pa imamo nekako občutek, da je pa ta dokument pisan z nekega zahodnega vidika, seveda z vidika zahodne misli, ki je vedno nekako bil navdušen nad tako imenovanim plemenitim divjakom, ki ga je recimo Rousseau povzdignil, ne, in je ga idealiziral. Nekaj tu v tem, kar ste vi povedali, ravno taka idealizacija nekega okolja nam dejansko neznanega, tujega, tudi ga težko razumemo, nastopa. Zdaj, kolikšen je pravzaprav pri tem dokumentu res delež ljudi z območja amazonskega pragozda samih, koliko je pa to pravzaprav neki izdelek zahodnjakov? Ja, se pravi... Znači pravi, da oni so tudi zahodnjaki, ne zemljepisno, ampak mislim na zahodno Evropo in Severno Ameriko. Ja. Ja, torej, govori se, da je ta dokument, malo v hecu se govori, kot da ne govori o Amazoniji, ampak o Germanzoniji, ne? Skratka, da pravzaprav je tle v ozadju neka sodobna nemška teološka misel, tudi kardinal Müller v svojem torej
prikazu težav, problemov tega delovnega dokumenta govori o neki teološki smeri, ki izgleda, da je zelo popularna v nemškem prostoru, tako imenovana teologija Indija, ne? Skratka, ki na nek način skuša prikazovati vrževerne na prepričanja domorodcev kot pravzaprav nek izraz neke krščanske misli, krščanske teologije. Torej, ja, zgleda, da je tu zlasti nemški prostor, ne, ki je spregovoril in ki pravzaprav v Amazoniji ima samo nek poligon, ne, znotraj katerega hoče pravzaprav ene svoje misli, svoje načrte, svoje želje projecirati in potem iz te projekcije tudi pravzaprav priti do nekih sklepov papeških, ki bi bili zavezujoči za celotno cerkev. Tu bi mogoče omenil, že ko smo pri Nemcih, ne, da v nemškem prostoru se zdaj na široko govori, načrtuje nemška sinoda. Nemška sinoda, ki si jo nemške škofje želijo kot zavezujočo, torej da sklepi, do katerih bo ta sinoda, ki ni sinoda na ravni svetovne cerkve, ne, ampak na ravni neke pokrajinske cerkve, lokalne cerkve torej, da bo imela zavezujoče sklepe. Ne, in tu nastaja vtis, da morda, ne, nemški škofje vidijo, da tiste želje, ki so jih polagali v to rimsko sinodo, ki prihaja, morda kažejo na to, da se ne bodo uresničili, ali morda se ne bodo uresničili tako hitro ali v točnem obsegu, kot so si oni zamislili, in da bi radi oni pohiteli tu in preprosto za svoj nemški prostor poskrbeli z neko tako sinodo, ki bi imela kar zdaj zavezujoče posledice. Ne, to je seveda nekaj nepredstavljivega, ker zavezujoče posledice lahko ima samo nekaj, kar prihaja pravzaprav iz papeške oblasti. Tako da tudi tej nemški sinodi Vatikan, če sem prav razumel, ostro nasprotuje. Ne, tako da tudi tu nastaja vprašanje, kaj bo s to nemško cerkvijo, ne, torej prihodnost se kaže v tem smislu zelo razgibana. Ne. Mogoče najprej eno tehnično vprašanje, ki je pa pomembno, namreč kakšen je potem lahko rezultat te sinode, oziroma kaj bo po tem izrednem zasedanju v pisni obliki nastalo? Ali je nujno, da sploh kaj nastane? Torej, po vsaki sinodi nastane, načeloma, običajno nastane papeški dokument, torej papež napiše apostolsko spodbudo, podobno kot smo bili priča, torej po sinodi o družini je nastala apostolska spodbuda Radost ljubezni, Amoris Laetitia. Skratka, to je tak nekaj vrste običaj, da, in verjetno bo tudi tu nastala neko podobno besedilo. Kaj bo v tem besedilu zapisano? Torej, veliki so upi, bi rekli, tega liberalnega, veliki miri nemškega, recimo, tabora, da bodo pač te zamisli, ki so jih oni položili noter, pač da bodo tam nekako ratificirane. Najbolj realno od vsega, kar se nakazuje, je seveda ta ukinitev celibata, ne, ampak v smislu tega, torej, posvečenja poročenih moških. Žensko duhovništvo se zdi dokaj malo verjetna možnost, ker je Janez Pavel II. Glede tega zelo jasno povedal, da preprosto cerkev te nima nobene oblasti, ki je tazga razglasiti, ker Jezus ni posvečal, torej posvetil apostole moške, ne, sam je bil moški, ni pa posvečal žen, tudi svetadica Marija ni bila duhovnica, ne, tako da glede poročenih moških pa seveda, da bili posvečeni, obstaja cela vrsta nekih precedensov, torej najprej v zgodni cerkvi. Apostoli so bili, torej sveti Peter je bil očitno imel ženo, ne. V katoliških cerkvah vzhodnega obreda in pri anglikanskih duhovnikih, ki so potem postali katoliški in tam so bili poročeni, so potem zakon prenesli s seboj v duhovništvo. Tako da tu seveda obstaja neka teoretična možnost, torej to je bolj možno, recimo, da je bilo razrešeno, čeprav, koliko slišim iz Rima, recimo kardinal Ouellet se je par dni nazaj izjasnil proti tej možnosti, kardinal Sarah
je v knjigi, ki je išla ravno kar, Proti večeru grejenje naslov, se je tudi izrazil proti tej možnosti. Torej, bi rekel, res je, da je cerkev poznala tudi to možnost v preteklosti in v nekih, jo še pozna v nekih, recimo, vzhodnem obredu. Nastaja pa vprašanje, če je to najboljša možnost. Ne, ali ni cerkev stoletji, ko je prišla do te zamisli o, torej skratka, o tem, da je lahko duhovnik le celibater, ali ni s tem opravila en teološki razvoj, ne, in zakaj bi bilo zdaj smiselno zanikati ta razvoj. Ne? Torej, ja, no, imamo pa ravno iz Nemčije spet popolnoma nasproten predlog znamenitega liberalnega münsterskega dogmatika Mihaela Zewalda, ki mislim, da je celo eden najmlajših profesorjev v Nemčiji, sploh je duhovnik, je pri 32 letih že profesor dogmatike. Njegov predlog je pa ravno nasprotno, se pravi, ohraniti celibat, ampak omogočiti posvečevanje žensk celibaterk. Ne, tako da tudi ta predlog obstaja s tem, da on se sklicuje sve na tiste kriterije Vincenca iz Lerina, ne, kako se lahko dogma razvija. Tako da to je res so zanimive stvari. Mogoče še to k prejšnjemu vprašanju, ali imamo sploh kje kakšen viden delež ljudi samega terena, torej iz področja, z območja amazonskega pragoza, da bi, no, res je, da je recimo Erwin Kreutle, ki je najbrž eden najpomembnejših avtorjev tega dokumenta, je bil, je tam pastoralno desetletja deloval, je sicer Nemec. Ampak ali imamo od tam kakšne odzive, pobude, ali pa je to res nastalo bolj v pisarnah? Kolikor se razume, je nastalo v pisarnah. Ne? Kolikor se razume, je nastalo v pisarnah, mimo staroseljcev, neki vprašanje, kaj si oni pravzaprav želijo, to mislim, da sem celo nekje slišal, da jih to vse skupaj bolj moti, ko ne, ampak zdaj trenutno nimam jasno pred sabo nekega podatka, ne, glede tega. Tako da, mislim, že samo dejstvo, da pravzaprav od staroselskega prebivalstva, če sem prav razumel, praktično duhovnikov ni, ne, zato sklepam, da tudi na tej sinodi, ki dosti glasu ne bodo imeli, ne. Ne, kar tudi preprosto pomeni, da niso šolani v nekem kakršnikoli teološkem vedenju, tako da verjetno bodo res težko prispevali k razpravi. Ne. Se pravi, da res gre bolj za neko nadomestno sinodo, skoraj proksi sinodo, nemški, za reševanje neke drugih vprašanj. Ja. Ja. Ta vtis nastaja. S tem, da ne, je recimo poleg teh vprašanj, ki so dejansko ki neposredno zanimajo recimo zlasti ta nemški prostor, je to, kot rečeno, to ekološko, ta ekološki obstret, ne, ki pravzaprav ga ponuja Amazonija, ne, v tem smislu. Verjetno so zato si to tudi izbrali. Ne. Med svetovalci na sinodi je celo ta znameniti advokat, se pravi, splava, ne, Jeffrey Sachs. To je celo človek, ki je svetoval v slovenski vladi v času osamosvajanja, ja, ki pa je potem kar precej svoje stališča spremenil, ne, koliko se spomnim. Aha. Je pa že dolgo gost različnih prireditev v Vatikanu. Ja, kar je nenavadno. Že iz Benediktovih časov. A že iz Benediktovih časov, a tega pa ni zavedal. Aha. Tako da to gotovo je, ampak tudi to dejansko... Zelo nenavadno, ne, ker pač crkveni nauk glede splava je popolnoma jasen, ne, tako da to je res nenavadna poteza. Ne. No, in če greva zdaj naprej, se pravi, to sva že nekako, kako je zdaj s temi kritikami, kdaj so se pojavile, ja, kdo so njihovi glavni akterji, kaj so, nekaj ugovorov sva že slišala. Ja, ja. Kritikov je torej več, ne, ampak pravi najpomembnejši so seveda, najpomembnejše, najbolj avtoritativne so seveda kritike kardinalov. Neki prvi, ki se je oglasil, je bil torej Walter Brandmüller, to je že 27. junija, potem se je kardinal Müller 16. julija oglasil svojo kritiko, kardinal Sarah, se pravi, knjiga je šla zdaj, torej prejšnji mesec, ne, ki vsebuje tudi eno
en obsežen, torej eno poglavje pravzaprav prav o amazonski sinodi, zlasti glede vprašanja celibata in ženskega duhovništva. 12. septembra se je oglasil kardinal Burg skupaj s škofom Atanasijusom Schneiderjem, ki sta hkrati pozvala vernike k 40-dnevni roženvenski molitveni akciji. Jaz bi tudi vernike tukaj, se pravi, povabil k temu, se lahko pa pridružijo kadarkoli. Začela se je sicer že 17. septembra, končala se bo, ko se bo sinoda končala, torej 26. oktobra, ker ne pozabim, torej sinoda se bo začela zdaj v nedeljo 6. oktobra. Ja, ko bova midva v programu, bo že trajala. Ja. Bo že trajala? No, evo kaj. In molitvena akcija bo torej do konca sinode, ko bo 26. oktobra in smo povabljeni, da torej molimo seveda za uspeh sinode, zlasti, da se ne bi te neke heretične in tako naprej misli tam nekako dobile preveč zaleta. In smo povabljeni tudi, da enkrat na teden, ne od odmenjenega kardinala in škofa, ne enkrat na teden torej se postimo, to pomeni, da enkrat na teden jemo en obrok, malo večji, ne, pa dva malo manjša po tradicionalni disciplini. To so bile torej kritike, ne, že sem izpostavil torej ta problem, ki je najhujši, ne, je pravzaprav ta problem v zvezi z Božjim razodetjem, ne, ali je lahko nek naraven prostor, neka kultura, ki sama po sebi nima niti nič krščanskega, ne, ali je lahko to vir Božjega razodetja. Potem so pa seveda tukaj še druge kritike, ki bi jih morda zdaj na kratko omenil, ne, ki so vse zelo povezane med sabo. Ne. Torej, in pri prikazu se bom naslonil zlasti na dokument, ki sta ga sestavila kardinal Burg pa škof Schneider, ki se mi zdi tako zelo, zelo pregledan in tudi lepo navaja potem besedila iz delovnega dokumenta, tako da vabim bralce, da si ga morda ogledajo. Skratka, gre še za zmoto implicitnega panteizma. Ne, se pravi, s tem, ko dokument prikazuje neko to razmerje domorodcev, to okolja kot nekako idealno, bi rekli, in do stvarstva in do stvarnika, ne, uporablja izraze, ki sugerirajo, ne, da je nekako namigujejo, da torej, ti domorodci dojemajo stvarstvo in stvarnika in sebe vse kot eno celoto. Ne, kot eno celoto, ki je povezana vsa med sabo nekako na nerazdružljiv način. K tej celoti spada kult matere zemlje, ne, in tako naprej. Skratka, to so vse neki izrazi, ki kažejo na neko pomankanje zavesti, hoteno ali nehoteno, razlike med stvarnikom in stvarstvom. In ko ukinemo razliko med stvarnikom in stvarstvom, seveda imamo opravka z panteizmom. Panteizem je nauk, ki ravno uči, da pravzaprav obstaja samo Bog. Ne? Oziroma, da vse, kar je, vse svet, je Bog. Ta nauk, ne pozabimo, je praktično druga plat ateizma, ker ateizem kaj trdi? Da Boga ni. Zdaj, če rečemo, da Boga ni, pomeni, da je svet, ki naj bi ga Bog stvaril, ampak za ateiste jih ni bil stvaren od Boga, da je svet torej večen, da je svet ima tiste popolnosti, ki jih ima Bog in potem takem smo tu ravno pri panteizmu. Torej med ateizmom in panteizmom je v bistvu samo neka kozmetična razlika. Ne? Se pa sliši bolj pobožno panteizem. Ne? No, skratka, ta implicitni panteizem ne bi bil vsebovan. To je tesno povezano seveda s tistem, o čem smo pregovorili, da lahko narava je vir Božjega razodetja, kot da so tudi neki čisto človeški, neke vrste religiozni ali vraživerski celo kulti, da so torej vir Božjega razodetja, ne? To je v bistvu to zanikovanje razlike med naravo in nadnaravo, ki v bistvu kaže na isto nekako formo mentis kot panteizem, ne? Torej ukinjanje razlike med stvarnikom stvarstvom, med naravo in nadnaravo. To je seveda povezano še s tretjo razsežnostjo, torej tretjo točko, ki jo kritizirajo, to je pa zamenjava evangelizacije za medkulturni dialog. Ne, v tem dokumentu je nekako zelo izpostavljeno, da ni poslanstvo cerkve, da ta ljudstva v Amazoniji po kristijani, z enim naukom, ki jim ga prinesemo in ki ga oni še ne poznajo, nimajo na nobenem smislu, ne, ampak da
oni to že imajo, ker je, če je narava vir Božjega razodetja in njihovi kulti so tudi vir Božjega razodetja, pa oni že imajo pravzaprav na nek način kult, torej se pravi neko pravo čaščenje Boga. In pol gre samo za to, da se mi oplajamo vzajemno, ne, si nekako, torej, nekako izmenjujemo, ne, v nekem medkulturnem dialogu, torej, neko duhovno bogatstvo. Samo če smem, a bi to potem na praktični ravni pomenilo, da oni pravzaprav ne potrebujejo svete maše v obliki, kot jo pozna katoliška cerkev, ker oni že imajo svoje kulte? Ja, torej delovni dokument nakazuje, namiguje ravno v to smer, ne, da bi bilo, mislim, v tem smislu, ne, da govori o tem, kako bi bilo treba liturgijo prilagoditi njihovim verskim, tem šamanističnim in tako naprej običajem, ker če so ti izraz Božjega razodetja, pol to gre seveda vse lepo skupaj. Ne? Tako da imamo tu torej isti problem, ne, to ukinjanje narave, razlika med naravo na naravo, stvarnikom in stvarstvom, tudi na ravni pravzaprav liturgije, oznanjevanja smo videli, torej te misijonske dejavnosti in in zadnja raven pa je tisto, o kateri smo pravzaprav že govorili, torej to vprašanje ukinitve, neke delne ukinitve celibata oziroma ženskega duhovništva. Gre vedno pravzaprav za to idejo, ne, če ukinemo razliko med naravo in nad naravo, potem je pravzaprav to, kar se v naravi dogaja, kar se v svetu dogaja, kar si človek želi, je že po sebi nadnaravno, to Bog hoče. Ne? Torej, če ljudje bi radi pač se malo manj premagovali glede spolnosti pa tako naprej, je pa to že kar Božje klice, to že Božje razodetje in potem mi moramo temu slediti in zato je treba ukiniti pol vse te stvari, ne vem, celibat pa ne vem kaj. Ne? Skratka, gre, če smem, bi jaz tu uporabil še en izraz in to je modernizem. Ne? To je ta zmota, ki običajo papeži, so običali pravzaprav od časa svetega Pija desetega, pa potem intenzivno vse do časa koncila, pol je nekako nastopil glede tega nauka, ampak modernizem trdi točno to. Ne? Modernizem trdi, da pravzaprav vsak človek ima že v sebi nek po naravi gon k Bogu in zaradi tega potem pravzaprav ne, nastopa pri tem nauku točno ta ukinitev razlike med naravo nad naravo, vse, kar je človeško, je potem že kar po sebi Božje postane preslej. In vsi ljudje so, spomnimo se stavka Karla Ranerja, velikega modernističnega teologa, ne, da je torej, torej da obstajajo anonimni kristijani, torej da so kristijani ne samo tisti, ki dejansko pač ne vem, hodijo k zakramentom pa to, ampak pravzaprav vsi ljudje so na nek način kristijani. Ne. No, čeprav to idejo srečamo že zgodaj, ne? Že Tertulijan pravi, da je pravzaprav anima humana naturalite kristijana, torej da je ja. Naravi krščanska. Sam tu je velik problem, ne? Se pravi, tle, to lahko srečamo seveda pri nekih zgodnih mislecih, kot tudi pri Origenu srečamo marsikakšno traditev, ki vemo, da izhaja iz platonizma, ne? Ampak potem je teološka refleksija skozi stoletja te zmote, prepoznala kot zmoto. Se je tudi sveto Tomaž Akvinski je tudi kakšno zmoto, kdaj je povedal. On sicer res, da zelo malo. Ne? Torej, recimo, glede brezmadežnega spočetja pa tako naprej. Ne? Ampak teološka, torej, nauk cerkve je napredoval in ugotavljal ene stvari in jih izločal. Ne? Tako da, to je podobno vprašanje, po mojem, kot glede celibata. Ne? Torej, poznamo en razvoj znotraj cerkve, kjer se nauki, ne da bi se spremenili, ne, v tem smislu, da bi se zanikal nek nauk, ki se je učil nekoč in postal nek čisto drug nauk. Ampak, da se preprosto nauk poglablja, ne, v tem smislu, potem moramo tudi na te zadeve gledati. Ja. Če greva še malce nazaj, ali se vam zdi, da je recimo ta fiksacija na to Amazonijo kot neko naravno okolje posebnega pomena. Ali je tudi posledica tega, da obstaja občutek ali pa je mogoče tudi res, da se doslej krščanska teologija dejansko premalo posvečala okoljskim vprašanjem, da bi se morala že v preteklosti več, pa ali je res to, kar se veliko krat očita katoliški teologiji, da je bolj poudarjala človeka kot gospodarja stvarstva, ki torej lahko teoretično stvarstvo počne, kar hoče, kot pa tistega, ki bi moral biti varuh stvarstva. Ali obstaja tukaj korelacija med sedanjo pretirano mogoče pozornostjo in prejšnjo premajhno pozornostjo? Jaz mislim, da je tu
Tu imamo v teologiji različne neke, neka stališča glede tega vprašanja, morda malo bolj splošnem smislu, torej o odnosu spet med naravo pa nad naravo. Ne? Tu imamo recimo pri svetem Avguštinu, ne? Imamo neke take, torej, neka teološka stališča, ki izrazito poudarjajo to praktično skoraj da izključen pomen nad narave pred naravo, ne? Kar je vodilo potem, ne, ko so bile te teze malo nekritično sprejete oziroma v nekako pretiranem smislu sprejete do stališč, kakršnih smo potem srečali pri Lutru, recimo, ne? Sola fide, sola scriptura, sola gracia, ne? Ker je zgolj nadnarava pomembna in narava, ker je narava povsem zavržena in od izvirnega greha uničena. Tu seveda je mišljena gotovo najprej človeška narava, ampak po refleksu na nek način tudi potem širša. Ne? Zato recimo so zlasti v protestantskem svetu je bil odnos do narave v tem smislu zelo krutejši, recimo, kot v katoliškem svetu, za katerega je pa značilna, da bi rekli, bolj tako aristotelska, to mistična, ne, misel o tem, da torej, milost, gracia suponit naturam, ne, skratka, torej, da milost predpostavlja naravo, jo dopolnjuje, jo skratka, dovršuje. Ampak z njo vedno računa. Ne? Z njo vedno računa, ne. In, ampak to je dejansko tista misel, ki jo je potem cerkev tudi tako, torej sprejela v svoj dogmatski sestav. Ne? Torej, mi zagotovo, torej, jaz bi to morda, glede ekologije, se mi zdi ena pomembna poanta tale. Ne? Osebno mislim, da ni slabo, da sodobna teologija razmišlja tudi o ekologiji, torej o pomenu narave, okolja in tako naprej. Vendar pod pogojem, da dejansko jemlje človeka kot del narave. Torej, da ne govorimo le o ekologiji, o čistosti narave, ko govorimo, ne vem, o ledenikih, pa o severnih medvedih, pa o amazonskem pragozdu in tako naprej. Ampak, da govorimo tudi o skrbi za čistost človekove narave. Ne? Se pravi, koliko, po drugi strani pa vidimo namreč, ne, kako ravno te ekološke težnje, te radikalno ekološke težnje po čistosti narave vodijo po drugi strani k zahtevam po zmanjševanju človekove, torej števila človeštva, ne? Po torej, eutanaziji, kontracepciji, splavu. Ne? To gre na nek način skupaj s to agendo, kar je pa ravno povezano z nekimi izrazito protinaravnimi težnjami v človeku. Ne? In to dvoje preprosto ne gre skupaj. Ne? To gre v bistvu za eno lažji ideologijo, lažji ekologijo. Ne? Za eno ekologijo, ki poudarja zgolj pomen te narave brez človeka. Ja, ja, človek pa je tu, ne? V bistvu ne bodi ga treba. Ja, ne? Tako da v tem smislu mislim, da če govorimo o ekologiji v tem smislu, torej da vključimo tudi človeka, ne? Da smo čisto znotraj nekega atomističnega pogleda na človeka, na naravo in to. Če pa seveda tu človeka izločimo, ne? Ne? Potem pa seveda se znajdemo v tej ideologiji, ki je zdaj vse prisotna. No, to se zelo dobro ste orisali to razliko, ne, da pravzaprav v protestantskih okoljih pod vplivom te radikalno razumljene Avguštinovega favoriziranja nadnarave pride potem dejansko do bolj okrutnega odnosa do okolja. Ampak po drugi strani pa v zadnjih desetletjih je ravno protestantska teologija bila tista, ki je pa to okolje odkrila kot neko bistveno temo in je to kasneje prešlo tudi v katoliško teologijo. Ne? Zdaj, če pogledamo razmerja v Nemčiji trenutno, ja. Tam je marsikje med Nemci občutek, da smo na pragu apokalipse, kar je gotovo tudi pod vplivom te protestantske teologije. Zakaj je potem po vašem mnenju prišlo ravno v protestantskem okolju do tega novega zasuka, da je pa zdaj okolje brez človeka postavljeno v spredje? Protestantska teologija je izrazito heterogena zadeva. Ne? Torej, začela se je pri Lutru, potem imamo Kalvina, potem imamo skratka celo vrsto enih avtorjev, kjer vsak melanchtona, ne? Kjer vsak eno svojo, bi rekli, ene svoje, bi rekli,
poudarke, konsekvence potegne. Ne. In gotovo en pomemben preobrat je bil tudi ta v proti koncu 19. stoletja, ne, se je pojavila ta liberalna protestantska teologija, ne. Mislim, da je tu Adolf Harnack, ne, glavnih imen, ne. To se hoče reči, protestantska teologija, podobno kot nasplošno novoveška filozofija, ker sta v bistvu dokaj povezani te dve razsežnosti, je ena izrazito nestabilna forma, ena izrazito nestabilna tvorba. Podobno kot sem prej rekel recimo za panteizem pa ateizem, ne, bi se rekel, da sta to dve nezdružljivi stvari, kako lahko rečemo, da ni Boga ali pa da je vse Bog, ne, kako gre to dvoje skupaj. Pa gre, ne, sem prej pokazal, kako gre to dvoje skupaj, se nekako prevrača eno v drugega. Tipičen primer recimo v filozofiji za prikaz te resničnosti je misel Georga Wilhelma Friedricha Hegla, v katerem se ta ravno njegova dialektika kaže v nekem neprestanem prehajanju in zanikanju utrditev in tako naprej. In mislim, da je to lastno tudi protestantski teologiji. Ne? Tako da tle imamo dejansko, ne, pravzaprav smo priča enim silovitim preobratom, ki so pa posledica enih v temelju protislovnih konceptov. Ker če mi postavimo v temelj naše misli neke protislovne koncepte, ne, ki hkrati trdimo pa zanikamo nekaj, potem seveda so lahko konsekvence, ne, eno pa drugo, pa vse, ne, v tem smislu imamo opravka z nekim takim kaosom. Ne. In to očitno, da se tudi ponekod dogaja. Ne, ja. V redu, kaj pa papež Frančišek, kakšno je njegovo stališče do vsebine sinode v amazonskem pragozdu, so kakšni signali od njega. Nekaj je bilo v intervjuju za La Stampo nekaj povedanega. Tukaj jaz zdaj nisem moram reči, da v to se nisem nekaj posebej poglabljal, ker vsi na nek način čakamo, kaj se bo zdaj na sinodi zgodilo, oziroma kaj se bo potem v apostolski spodbudi, če bo nastala, zgodilo, tako da sam ne vem. Imam pa občutek generalno, no, tako da so ti liberalni, mislim, ne vem, če sem že prej povedal na začetku, da so morda ti liberalni upi nekako, kako bi rekel, da je ta liberalni tabor zaznal nekatere signale, ne, da stvar ne bo šla morda tako daleč, kot bi si oni želeli, kar pomeni, da tudi papež ni pripravljen jih podpreti do te, pač toliko, koliko bi si oni želeli. Je pa res, da pri sedanjem papežu pravzaprav imamo opravka z Argentincem, ne? Z baje, ki po mnenju nekaterih sledi določenim peronističnim načelom obnašanja, tako bolj naravni obnašanja, češ da, ne, kaže desni žmigovec, obrne pa levo, tako da je res vprašanje, kaj se bo zgodilo. Ne? Ja, no se očitno je, tako sem jaz razumel tisti intervju v La Stampi, da je po eni strani seveda hotel ravno te neposredne posledice čim bolj omejiti, ne, rekel, da to vprašanje o virih probatih nekako ni osledne, da je zelo nepomembno. Po drugi strani je pa pač hotel postaviti v spredje ravno to ekološko razsežnost, da je to tisto temeljno vprašanje našega časa in da bo to v ospredju sinode. Tako da to je verjetno tudi z vidika nekega javnega mnenja neka taka sredinska strategija v tem trenutku. V redu, no recimo zdaj, da zasedanje se bo odvilo, trajalo bo 3 tedne, recimo, da na koncu pride do apostolske spodbude, ki nekatere te rešitve uveljavi. Kaj to pomeni za vesoljno cerkev? Recimo, da hipotetično gledano pride do odprtja možnosti posvetitve izkušenih poročenih mož v duhovnike. Ja, če bi do tega prišlo, čeprav sam upam, da do tega ne bo prišlo. Ne? Seveda bi se to nanašalo zdaj samo na to moče amazonskega pragozda. Ja, torej, bili smo priča v nedavni zgodovini cerkve, ne? Kako so neke take izjeme, kot je bilo recimo prejemanje obhajila na roke, kot so bile torej ti delivci. Dokončno tudi ljudski jezik bogoslužju je tam opredeljen kot možnost, pa se je potem razširil vse povsod. Tako, ker je neka pač smo le toliko podvrženi zvernemu grehu, ne?
da v globalu torej, težimo k nekim manj zahtevnim rešitvam. Ne? Tako da, če bi se tu dopustila neka izjema, bi verjetno kmalu ta izjema postala pravilo. Ne? In to je tudi en glavnih strahov kritikov glede, proposej glede celibata. Ne? Ampak na kak način se to potem razleze po vsej cerkvi? Ker vendarle, da bo tam je šlo za neki koncilski dokument, ki je potem to možnost omogočal, pa je prišlo do zelo širokogrudne interpretacije. To bo pa zdaj dokument, ki se bo nanašal na zelo omejen in z vidika sveta pravzaprav ne tako zelo vpliven del sveta. Kako se lahko to potem raztegne? Kako sem slišal, ne, to lahko zgleda tako, da potem preprosto ugotovijo, ne vem, na Nizozemskem ali pa pri nas ali pa kjerkoli, da pravzaprav razmere pri nas, ne primer, niso tako različne kot v Amazoniji in če torej v Amazoniji je bilo to sprejeto, zakaj ne je bilo tudi pri nas in potem skratka po tej logiki prije do nekega mehčanja. Ne? To po mojem si sploh ni težko predstavljati, da bi do tega prišlo. Tako da je, ja, po tej poti, po mojem. No, ampak recimo v primeru Amoris Laetitia so bila tudi navodila škofovskih konferenc, koliko vem, precej različna in celo med seboj nezdružljiva. Ne? Ja. S tem, da je potem papež na nek način sankcioniral eno možnost, mislim, da argentinskih škofov. Tako. Ne? Ampak zdaj, če se pa tu odpre to vprašanje in potem, kaj zvem, izda Nizozemska škofovska konferenca, eno navodilo, Poljska, nekaj povsem drugega, bo pa to verjetno na ravni vesoljne cerkve sprožilo precejšnje napetosti. Nedvomno. In tudi znotraj krajevnih cerkva se bo pojavljalo najboljše vprašanje, zakaj mi nimamo take rešitve, kot jo imajo Nizozemci ali pa Poljaki. Tako je. Ja, v tem smislu vidim problem. Točno v tem smislu. Ne? Gotovo je zdaj tudi velik poudarek na te sinodalnosti v smislu podarjanja nekih lokalnih pristojnosti cerkva, da lahko ima ne, ena škofovska konferenca, ima taka pravila, druga ima druga. Ampak to, to dopuščanje izjem praviloma vodi v nižanje standardov. No, po drugi strani imamo tudi cerkvene zgodovine, ki nekako trdijo, da je katoliška cerkev skoraj do 19. stoletja bolj funkcionirala kot neka konfederacija krajevnih cerkva, ne, da se potem ta centralistični vidik okrepil, ali to potem pomeni, da se bomo vrnili v čas pred tem? 19. stoletje pravijo. Recimo Ernst Bruckmüller je to govori. Za 19. stoletje. Oziroma konec 18. začetek. A ne bi že za Tridentinski koncil rekli, recimo, da od tistega časa dalje? Ja, no, Tridentinski koncil je najbrž, vsaj po njegovem mnenju, je to bilo zaželeno stanje, ne, ki ga je koncil ki pa še ni bilo prepisal, realizirano. Ki se pa še potem se pa počasi uveljavljalo. Ja. Ja, ja. Ja, jaz mislim, da gre tle za podobno zadevo, torej za neko podobno misel, no, ki sem jo že parkrat izpostavil prej. Torej, znotraj cerkve smo deležni nekega dogmatičnega, teološkega, liturgičnega, pastoralnega razvoja. Ne? Ki gre v določeno smer. In tudi ta centralizacija je imela neko svojo funkcijo, ne? Torej, ki bolj ustreza verjetno potrebam, ki so, kakšne so se izoblikovale s časom. In zdaj nastane vprašanje, ali je smiselno iti nazaj. Ne? Ker tudi vse te želje, da bi se vrnili večkrat izražene v raznih tudi gibanjih, tako naprej katoliških, ne? Ki ste spominjali na neke protestantske zahteve, ne? Po vračanju, ne vem, v apostolske čase, pa da bi tako živeli podobno, kot so živeli apostoli, pa to, ne. Mislim, gre, spet vprašanje, ne, čemu, a torej, cerkev je opravila neko pot razvoja, zakaj bi to preprosto, ne, šli nazaj na eno pozicije, ki jih izkustveno poznamo kot manj ugodne, ne. Tako da, ja, ni nujno, da kar je bilo prej, da je bilo boljše, ne. No, čeprav se imamo pa tudi zelo močan tok tudi v sodobni teologiji, ki pač pravi enostavno, cerkev je na neki točki, ki jo nekateri postavljajo zelo zgodaj, ponavadi v čas cesarja Konstantina, zavila radikalno narobe in potem je ves ta razvoj, ki je bil od Konstantina pa do drugega Vatikanskega koncila, bil zgrešen. Ne, čeprav po mojem mnenju, če bi to dejansko bilo tako, potem bi bilo najbolj pošteno, da zapremo štacuno pa rečemo, da mi ne mojmo več spostaviti
tistega stanja, ki je bilo pred tem. Ja, to mislim, da je teza Valterja Kasperja, ta o postkonstantinovski cerkvi. Ne? No, vse ni on edini. Ja, jih je več, no. Pri njem sem to zasledil. No. Ne, ta predkonstantinovska, pa postkonstantinovska cerkev. Ampak ja, se popolnoma strinjam z rečenjem. Ne? Torej, to, torej, če kot katoličani verjamemo, da je cerkev, da jo vodi Sveti Duh in tako naprej, ne bomo zdaj preko polovico cerkvene zgodovine razglasiti za herezijo. Ja. Ker to je v bistvu podobno, kot je Luther delal, ne? Se skratka, gre za neko tako... Ja, se je tudi pri njem bila ta ideja vračanja. On ni trdil, da ustavlja nekaj novega, ampak obnavlja staro. Obnavlja staro in da vmes cerkev skrenila, ne? Od neke točke dalje, da je popolnoma skrenila, ampak pravim, to pa potem izraža neko pomankanje vere v to, da Sveti Duh vodi cerkev, ne? Tako da je potem to zelo, zelo teološko nesprejemljivo stališče. Ne? No pa, če se pred koncem se pa zdaj še vrnemo k temu, kar smo tudi že omenila, skoraj sočasno s to zasedanjem škofovske sinode pa potekajo priprave na tako imenovano sinodalno pot oziroma posebno sinodo katoliške cerkve v Nemčiji. Kaj je pa za ta proces značilno? Ja, kot rečeno, ne, tu zgleda, torej, Nemška škofovska konferenca se je praktično soglasno odločila za to, ne. Torej, da bo šla, ne glede na rezultate amazonske sinode, torej, ne glede na to, konec koncu, kaj bo Rim povedal, ne, da bo preprosto to liberalno agendo uresničila praktično do konca, kar pomeni, torej, viri probati, torej, da lahko se posveti poročene moške, žensko duhovništvo, torej... Dejansko tudi sprememba katoliške spolne morale je zelo visoko. No, to sem mislil, ne, torej, glede homoseksualnosti, verjetno tudi glede kontracepcije in tako naprej, skratka, da se apsolutno glede torej, teh spobud, torej, teh smernic, ki so nastale za Moris Laetitia, torej, da se lahko obhajajo ločeni ponovno poročeni. Ne? Torej, bi rekli radikalno liberalna protestantizacija katoliške cerkve v Nemčiji. Ne? In pravim, zdaj ne vem, ni mi jasno, ne? Vi to boljše poznate, nemški prostor, ne? Pa morda nam vi lahko pojasnite, zakaj je Nemška škofovska konferenca se sedaj šla to zamisel, ne? Ali morda zato, ker se bojijo, da iz Rima, da v Rimu bodo torej te njihove težnje preprosto ne bodo požegnane, to je moja teza, a se vi strenjate s to tezo? Ja, to je gotovo ena od možnosti, ja. No, čeprav zdaj seveda je po moje bolj temeljno vprašanje, zakaj se Nemčija je sicer znana po liberalnih težnjah že skozi vso zgodovino in predvsem v Nemčiji je izredno močan ta protirimski sentiment, se pravi, to je že se vleče iz srednjega veka, ta nasprotje med Nemci in Lahi, ne, je ena od glavnih gonilnih sil nemške zgodovine. Cesarjem pa papežem. Tako seveda, ne, to vsaj v čas Friderika Barbarose lahko temu sledimo. Ampak vseeno bi bilo res zanimivo vse kdaj pogovarjati tudi se o tem, kaj so tiste posebnosti, tudi organiziranosti katoliške cerkve v Nemčiji, ki zdaj sproža, recimo. Čeprav dobro se je treba povedati, da so to trenutno teme sinodene, da tu še ni zadnje besede o nobenem od teh vprašanj, gre pa res v to smer, kot ste vi povedali. Ja. Ja. In bo seveda tudi pritisk te javnosti izredno močan, da se pride do nekih konkretnih rezultatov. Kar... No, če reč, ker obstaja tu, torej Edward Pantin je o tem govoril, ne, od, se pravi, znam, vatikanist ameriški, torej angliški, je govoril o tem, torej, da ta nemška sinodalna pot, če bo realizirana tako, kot je zamišljena, je v bistvu že neko počelo neke schizme, ne, torej, ko bi se nemška cerkev preprosto, če bi pošla po tej poti naprej, ločila, ne, od vsega ostalega, tako da je lahko to en žalosten iztek pravzaprav celotnega tega sinodalnega dogajanja, o katerem se zdaj pogovarjava,
in ki bi potem radikalno redefiniral tudi v bistvu položaj tega pontifikata, verjetno, ne. Hočem reči, ker glavni liberalni motor v tem pontifikatu verjetno je nemški prostor, ne. Če bi se ta nekako preprosto izstrelil iz orbite katolištva, ne. Kar ni tako nemogoče, ne. Ker se je v bistvu že enkrat, ne, torej za časa Lutra, ne. Bi potem, ne, tu nastala ena čisto nov položaj, ne. Ampak upajmo, da do tega ne bo prišlo. No, verjetno pa res gre tudi za tisto, kar ste vi že omenjali. In sicer to je to vprašanje drugega Vatikanskega cerkvenega zbora. Ne? Ker sem imel čutek, da je to neka travma pravzaprav za vso to koncilsko generacijo. Ne? Ker za nekatere so bila pričakovanja ogromna, pa se marsikaj od tega ni uresničilo. Torej, dejansko so nekateri pričakovali revolucijo na podlagi koncilskih dokumentov, do katere pa že v času Pavla VI in potem zlasti v času svetega Janeza Pavla II ni prišlo. Se pravi, njihova travma je, da se je premalo zgodilo, po drugi strani pa je za bolj konzervativni del katoličanov pomenila ne toliko koncilski dokumenti, kot potem njihovo udejanjanje v praksi, je pa pomenilo ravno tako veliko razočaranje, ker je prišlo do nekega, vsaj z njihovega vidika, korenitega preloma z izročilom, se je cerkev marsičemu odpovedala, kar je bilo prej samoumevno. In jaz mislim, da se ta travma vleče, predvsem pa se vleče zaradi tega, ker so akterji, glavni akterji, v bistvu še vedno pripadniki te koncilske generacije, vključno s papežem. Ne, tu recimo ni bilo te generacijske menjave in seveda s temi, kot ste omenili, teologi predvsem iz nemškega ali pa zahodnoevropskega prostora, kot se je že za koncil reklo, ne, da je Ren stekel v Tibero in to se pravzaprav še danes nadaljuje. Je pa seveda vprašanje, koliko je sploh to pa za neko in mogoče bi tudi to vprašanje še zastavil, koliko je sploh to, ta koncil in vse te travme povezane s koncilom, koliko je to še sploh relevantno pa za mlajšo generacijo katoličanov. Najbolj za njih to ni več tako pomembna referenčna točka. Ja, ta mlajša generacija katoličanov je v bistvu ena po svoje malce ena neznanka. So velike težnje k bolj, bi rekli, konzervativnemu pogledu na cerkev in na vero in tako naprej. Torej, bolj tudi predkoncilskemu, če tako rečem, pogledu. Ne. Koliko pa bo, kaj pa bo dejansko, iz nje seveda zelo težko reči. Ne. Je pa dejstvo, jaz se tudi sam na nek način prištevam, ne, kljub svojim letom na nek način po izkušnji, ne, k tej mlajši generaciji v tem smislu, da smo mi na svoji koži nekako morda še najbolj izkusili pokoncilsko cerkev, tudi v njenih velikih pomankljivostih. Ne? Zlasti na ravni torej nekega zelo nejasnega oznanjevanja resnice, torej nauka vere, ki je povezana na tudi z enim takim konfuznim bogoslužjem, ne, ki je povezana z enim, nasplošno bi rekel torej dvoumnost dokumentov, ne, drugega Vatikanskega koncila, se mi zdi, se je preselila, torej nekako razširila skozi celotno cerkev, neko tako zelo dvoumno cerkev, kjer pravzaprav manjka jasnost, manjka, posledično manjka neka orientacija, ki so pa nesporno stvari, ki jih mlad človek absolutno potrebuje za življenje. Ne? In v tem smislu vidim tu gotovo, bi rekel, med kritiki, recimo, ne, ki se sedaj zbirajo v Vatikanu, na raznih okroglih mizah, zborovanjih in tako na manifestacijah celo, ne? Zdaj tik pred sinodo. Mislim, da so v glavnem prisotni ta srednje mlajša generacija, ki ravno to pogreša od cerkve, ne, torej neko jasno besedo, ampak ne samo jasno besedo v smislu nekaj voluntarizma, tak je, pa mora biti to dela, pa pika, ne, ampak v smislu nekaj, seveda, nekega, neke
nekega stališča, ki je pojasnjeno, ki je razloženo. Ne? Torej, tukaj imamo vso to tradicijo cerkve, ki je ravno tradicija enega razlaganja nauka vire, nekega pojasnjevanja, nekega tudi na ravni nekih razumskih argumentov, pa nekih verskih argumentov. Tako da jaz mislim, da je tu, ja, ta generacija je zagotovo, gotovo je tudi v veliki meri plen nekih liberalnih teženj, še bolj kot prejšnje, ne? Ampak običajno ti mladi, preprosto teh mladih v cerkvi ni, ne? Torej, ker nas je v cerkvi, oziroma pa mlajši od mene seveda, so tisti, ki bi želeli nekaj več od cerkve, ne? Pa mogoče še zadnje vprašanje, kako naj torej naše gledalke, naši gledalci spremljajo to sinodo, tudi na Exodusu bomo naslednje imeli kaj precej prenosov, ki bodo s tem povezani, na kaj naj bodo pozorni, kako lahko recimo sami prispevajo. No, prav gotovo je ta molitvena akcija, ki sem jo prej omenil, vabim vse gledalce, da se ji pridružijo. Gotovo ne bo škodila, ne? Mislim, da pa škofje, ki bodo tam razpravljali, bodo potrebovali veliko pomoči, torej nadnaravne pomoči, da bodo res napravili delo, kot je treba. Gotovo pa je dobro, da spremljajo bralci to dogajanje tudi skozi poznavanje teh nevarnosti, ne, ki smo jih prej omenili, ki so skrite v tem sinodalnem procesu. In da v tem smislu torej budno spremljajo tudi na tej ravni, kaj se dogaja, zato da preprosto vedo, kje so. Ne? In ker dejansko je težko napovedati, kaj se bo iz vsega tega zgodilo. Lahko, da se preprosto ne bo nič, kot se večkrat v Rimu nekaj se kuha, pa potem iz tistega preprosto nič tazga, kaj je posebej razborljivega, ne nastane. Glede na zelo povišane tone, ne, ki jih zaznavamo zlasti pri kritikih, pa zna biti, da se bo zgodilo tudi kaj bolj tako odločilnega, bomo videli, ne? No, upajmo seveda na vodstvo Svetega Duha, tako kot vedno v odločilnih trenutkih zgodovine cerkve. Hvala lepa, dr. Kreže, za ta obširna in poglobljena pojasnila, ki bodo našim gledalkam in gledalcem zelo pomagala pri spremljanju dogajanja. In upam, da se bova tudi po koncu sinode ponovno srečala na tem mestu in potem ugotovila, kaj se je izcimilo. Vsi pa upamo seveda, da se bo izcimilo kaj dobrega in lepega. Hvala tudi vam, dragi gledalke in cenjeni gledalci, da ste spremljali to oddajo in kot rečeno, v prihodnje jih bo gotovo sledilo še več. Upam, da lahko tudi takrat računamo na vašo družbo. Lep pozdrav! In nasvidenje iz studija televizije Exodus.